v 10 dneh je bilo zbrano 16.500 približen podpisov. 500 ljudi je dal tudi na Facebook statuse, v katerem so več našo akcijo podprli in poskušali mobilizirati državljane k temu, da povejo zadeve. Ta spletna stran ostaja predvsem kot prostor, kjer državljani lahko izrazijo svojo željo po neki obliki institucionalne rešitve trenutnega političnega in institucionalnega kaosa v državi. V tej priliki bi se rad zelo zahvalil vsem 16.500 izjemno pogumnim državljanom, ki so se v tej bizarni državi in situaciji upali z imenom in priimkom javno izpostaviti in povedati, da jim ne gre za levo-desno bojevanje, ampak da jim gre za boljšo politiko in boljšo vlado in na predvečer 20-letnice Slovenije za drugačno Slovenijo, predvsem v smislu Slovenijo odgovornih državljanov, ki zahtevajo odgovore na prava vprašanja od politikov, ki jih volijo.